spoštovani gostje, skupaj Sanjo Rozman, zdravnico in priznano psihoterapevtko, vas toplo pozdravljam in želim en lep dober večer. Danes bomo govorili o vsebini Sanjine knjige Pogum, ki je izšla pri založbi Modrijan, s katero skupaj z revijo Viva organiziramo današnje srečanje. Pred nekaj meseci mi je Sanja dala v branje svoj rokopis nastajajoče knjige Pogum, kjer spremljamo grozljivo resnično zgodbo deklice Mije, ki jo pripoveduje danes že odrasla ženska, Sanjina pacijentka. Prepletata se pretresljiva izpoved hudo zlorabljenega otroka in psihoterapevtska strokovna razlaga njenega doživljanja na poti okrevanja. Priznam, da sem se ob prebiranju knjige skoraj na vsaki strani vprašala, kako je to mogoče. Kje je bila mama, kje so bili vzgojitelji, učitelji, drugi odgovorni pripadniki naše družbe. Glede nasilja v družini so bili v zadnjem času sicer narejeni veliki koraki k preventivi, k kaznovanju storilcev, k odkrivanju, preprečevanju nasilja v družini, še vedno pa se nihče razen redkih izjem sistematično ne ukvarja s hudimi posledicami travmatskih izkušenj, ki zaznamujejo žrtve nasilja in spolnih zlorab, ko odrastejo. Zato smo se na Vivi odločili, da začnemo tudi o tej težki temi govoriti na glas. Odpirati pripovedane predale, ker želimo dati žrtvam glas. Po drugi strani pa skozi njihova pričevanja vlivati pogum, da je okrevanje mogoče oziroma nujno, če želijo zaživeti polno življenje. Mija, Valentina, Tjašina mama, Petra, Mihael, na Vivinih stranih, v preteklih mesecih s tankočutnostjo odraslega človeka pod površino odkrivajo stvarni svet. Poln bolečih spominov na nasilna dejanja storilcev, ki so pustila dolgoročne posledice tako na telesu kot na osebnostih. Spremljamo njihovo težko, a pogumno pot okrevanja. Kot bralcem se nam je težko soočati s temi pričevanji, včasih pretežko, in morda se marsikdo obrne stran. Preprosto zato, ker ga je strah. Strah, da se bo iluzija našega varnega sveta sesula, to, da tudi te zgodbe so zrcalo naše družbe, naših družin, sosedskih odnosov, naše skupnosti. Trezno trkajo na družbeno ignoranco do tega problema, naši predsodki, stigma in negativni dvomi o pričevanju zlorabljenih prav gotovo ne bodo pripomogli k njegovemu reševanju. Od nas, kot od družbenih biti, zahtevajo odkrito in trdno podporo in da nas ni strah. Žrtve so odkrito spregovorile, tudi zato, da opogumljajo in podpirajo druge zlorabljene pri ozaveščanju spominov, kajti preteklo se ne bo spremenila, če bomo spomine potisnili. Šele, ko se z njimi soočimo, smo pripravljeni stopiti na pot okrevanja. In o tem bomo govorili danes, skupaj s Sanjo, ki nas že desetletja s terapevtsko modrostjo, jasno analizo in človeško toplino vodi po težki in nujni poti človeške rasti skozi stiske. Pojdimo skupaj pogumno po tej poti za začetek, pa bi prebrala nekaj Mijinih besed, ki jih je naslovila na vse žrtve spolnih zlorab. Pred 5 leti, ko sem se priključila Sanjini terapevtski skupini, sem imela na izbiro 2 možnosti. Ali se vsa prepustim procesu in dobim nazaj samo sebe in svoje življenje, ali grem po lažji, na vednicah, in bolj domači poti, si ne zmočim nog in grem po ustaljenem vzorcu dalje. Že takrat sem vedela pri svojih 26 letih, da me življenje, kot ga živim, ne osrečuje, ne izpolnjuje, pa pravzaprav nimam od njega nič. Navzven sem delovala zadovoljivo, a navznoter je bilo vse prazno, hladno in pogubno.
Sami sem prišla, ker je nekaj v meni vedelo in čutilo, da morajo biti v tem življenju, da mora biti nekaj več. In da jaz ta nekaj več hočem in nočem odnehati, dokler ne pridem tja. Ta notranja želja pa je povezana s prejemanjem resnice. Naj se vse pokaže tako, kot resnično je. Na tem, kar se je zgodilo v preteklosti, tako in tako nimam več nobenega vpliva. Vse, kar lahko storim jaz, je, da se v to zazrem, predelam, ozavestim in tako dobim še en del sebe in svoje zgodbe nazaj. Potem je mene več in grem z lažjim in pogumnejšim korakom naprej v to življenje. Bolj, kot sem se predajala procesu spominjanja, bolj sem začela ceniti resnico in v njej videti odrešitev in rešitev, ki jo iščem že zadnjih 5 let. To je edini način, da zaživim svoje življenje v vsej njegovi polnosti in vso resnico, ki je. Sanja, izvoli. Pozdravljam. Vseh sem vas vesela, tisti, ki vas poznam, tisti in tiste, ki vas mogoče še ne poznam, vas mogoče še kdaj bom. Danes sem vam prišla povedati zgodbo, ki spreminja ljudi. Zgodbo, ki jo je vredno povedati. Zgodbo, ki lahko komu pomaga, da okreva. Ta zgodba se je začela pisati že leta nazaj in pred 3 leti sem začela pisati trilogijo. Se pravi, zastavila sem si za cilj 3 knjige, ki bodo povzele proces okrevanja, ki ima 3 zelo pomembne različne dele. V prvem delu, v knjigi Umirjenost, ki je šla pred 2 letoma, sem spregovorila o tem, kar je pravzaprav bilo zdaj 20 let tema, v kateri sem veliko predavala okoli, o zasvojenostih, posebno o nekemičnih zasvojenostih. Toliko novega se je v teh 20 letih na tem področju spoznalo toliko novih ugotovitev znanstvenih, izkustvenih je prišlo na plan, da je bilo vredno napisati še eno knjigo poleg tistih, ki so že bile na trgu Peklenska Gugalca in te. Začela sem s tem, kaj se zgodi, ko pride k meni klient, ki ima probleme zaradi zasvojenosti. In nadaljevala s tem, kaj pravzaprav ta klient rabi, da ustavi zasvojenosti. Se pravi, ne samo teorijo, teoretični del, ki je v knjigi Umirjenost predstavljen tako, da ga lahko bere kdorkoli, ki je pač ni treba, da je zato strokovnjak za zasvojenost in važno je, da ima neko osnovno izobrazbo in se da vse te stvari povedati z enostavnim besedam. Zato, ker to ljudje rabijo. Ampak ni dovolj samo vedeti, treba je tudi kaj narediti. In zato je sledil knjigi Delovni zvezek, skupek vaj, ki je pravzaprav domače naloge za klienta, za tistega, ki želi resnično okrevati, da ga vodi pri tem. Jaz sem zelo realna in kakor vidim, no, mogoče v publiki moja mama bi rekla, da sem tako zelo realna, ampak sem tudi idealist. Ampak v tem sem realna, vem, da ne bojo vsi ljudje mogli priti do terapije pri nas, ki bi jo rabili, ker je tega veliko. Zato si predstavljam, da je treba dati ljudem nekaj,
kako bi se oni sami lahko svojo terapijo iz tega, kar je na voljo, sestavili, ker vendar mora biti na nekih strokovnih temeljih. In temu je bil namenjen delovni zvezek umirjenost. Potem pa je prišel čas za pogum. Ko oseba abstinira od zasvojenosti kjerekoli, toliko časa, da se vsa ta energija, ki je prej poganjala to kolo brez konca in kraja, perpetu mobile zasvojenosti, ko se ta energija ustavi, se hoče usmeriti v problem, ki je od spode. Jaz sem se naučila razumeti zasvojenost kot adaptivno vedenje. Takrat, ko nastane in zasvojenost nastaja v otroštvu, ne takrat, ko začnemo pretirano zlorabljati alkohol, ampak že takrat, ko nastaja razlog, zakaj bi morali pretirano zlorabljati alkohol. Takrat, ko nastaja zasvojenost, takrat je smiselna, ker pomeni človeku, ki ne more rešiti problema, ker je otrok, ki ne more oditi iz družine, kjer ga stvari bolijo, ker je otrok, pa vendar ga boli in je smiselno nekaj narediti, da bi ga manj bolelo, se pravi, takrat je zasvojenost smiselna. Ko pa pridejo problemi, in ko ta zasvojenost traja dolga leta, 10-20 let, ko se ti problemi pokažejo, ko se jih ne da več skrivati, pa se dela, da jih ni, takrat pa je zasvojenost že bolezensko vedenje, ki se ga ne da ustaviti, tudi če bi ga hoteli. In tako je prišla do te povezave, o tem bomo mogoče še kasneje kaj rekli. V to trilogijo spada tudi tretja knjiga, ki je zaenkrat še tukaj noter in čaka, da se manifestira, bo treba še delati. V tej knjigi bi rada povedala modrost. Mogoče bom kakšno besedo tudi o tem povedala na koncu. Kako najti smisel v življenju, kaj ti ni dovolj, da samo preživiš. Treba je živeti smiselno in polno. Jaz sem do zdaj svoje knjige vedno pisala sama. Tokrat pa bi morali biti na tem odru dve, ker sem imela soavtorico, Mijo, ki danes žal ne more biti tukaj, zaradi tega, ker je za njeno zaščito boljš, da se pač ne pokaže. Vendar je zelo pomembno in pogumno prispevala k temu, da je knjiga takšna, kot je. Zato lahko to knjigo berete na tri načine. Lahko si izberete, da berete samo strokovni tekst, ki je tudi v sami knjigi nekako drugače označen barvno. In boste zvedeli iz mojega strokovnega teksta, razlago, približno to, kar bom danes vam nekako povzela, kakšne posledice ima na ljudi travma, ki jo doživijo v otroštvu, kako to vpliva kasneje, ko so že odrasli, na njihovo življenje. In tudi, seveda, vse moje zgodbe, ki jih povem, imajo poudarek na okrevanju. Jaz se spomnim dr. Rugla, ki je enkrat rekel, Slovenci imamo ogromno zgodb in literarnih o propadu človeka skozi alkoholizem. Koliko jih imamo pa o okrevanju? O tem, da se da ozdraveti, o tem, da se da priti skozi. Jaz mislim, da je to najpomembnejše sporočilo, ki bi ga jaz rada posredovala. Skratka, to knjigo lahko berete tako, da berete samo moj tekst in potem boste zvedeli strokovni del. Potem pa lahko berete samo Mijin del. Mijin del je osebna zgodba, napisana takrat, ko se jo je ona spominjala, ko je nastajala,
še v vseh tistih občutkih, takšnih kot so bili, težki, boleči, na momente takšni, da boste želeli knjigo raje odložiti, pa je prosim ne odložiti. Zato, ker če je kaj hujšega od tega, da en otrok mora tako trpeti, je to, da mora trpeti, drugi pa gledajo stran. Samim tem, da se boste potrudili skozi njene besede, boste nekak naredili tisti svoj del. Boste postali priča njene zgodbe, nekaj, kar je zelo pozitivno. In tretji način, kako lahko berete to knjigo, je tako, kot je knjiga pravzaprav mišljena. Kajti te dve zgodbi se izmenjujeta v enem ritmu, ki ni naključen. Ko berete teoretični del, berete kot razumsko bitje, razmišljate, poskušate se odgovoriti na vprašanje, zakaj se ljudje tako vedejo kot se, kako bi morali ravnati in take stvari. In ko berete o trpljenju otroka zaradi zlorab, bojo vaša čustva na delu. Duševno zdravje pravzaprav pomeni integracijo čustev in razuma, srca in uma. Integracija tega dvojega skupaj je to, kar nas naredi človeške. In jaz sem v knjigo že ukomponirala to, da lahko tako pogosto prestopata iz razuma v čustva in nazaj, da na koncu koncu se te dve zgodbi zlijeta v eno. In tako kot, ker imamo dve očesi, ki vsako vidi malo drugače, smo sposobni videti globino, tako upam, da boste videli globino te zgodbe na povsem drugačen način, če boste ti dve stvari skupaj doživeli. Takšen je bil moj namen pri pisanju. Zdaj pa gremo kar po vrsti, kako sem knjigo sestavila. Ta slika, slika mi, kako kocka ledu pada v vodo, sem ponazorila, kateri del travme obravnavamo. Namreč, ko pride klient k meni, jaz ne vidim nobene travme. Jaz vidim posledice, jaz vidim valove na gladini, kjer in po valovih na gladini vem, da se je nekaj tam zgodilo, veliko časa nazaj. Vendar sem se izbrala zgodbo povedati tako, kot nastaja, se pravi od travm naprej, zato da bi bila ljudje bolj razumljiva. Travma je nekaj nasilnega, bolečega, tako zelo bolečega, da nam vejo vsi mehanizmi, ki jih imamo za preživetje in se sprijaznimo s tem, da je to to, da ni potiba, da je to usodno. Takrat se telo na poseben način pripravi na agonijo in umiranje in se sprostijo stresni hormoni v telo. In ti stresni hormoni so, ker so to kemikalije, ostajajo v telesu del časa. To ni tako, kot bi živeli en elektrošok, ampak kot da bi dobili injekcijo nečesa. Temu rečemo travmatska reakcija. Vendar, ko govorimo o ljudeh, ki so traumatizirani, ponavadi ne vidimo ljudje neposredno v tem, tej situaciji, ko se je travma ravno kar zgodila. Zelo redko kdaj pride do tega. Pač pa prihajajo ljudje, ki se jim je kaj takega dogajalo pred 10, 20, 30 in več leti in ki so v mestnem času niso imeli zavestnega ali pa čustvenega spomina na to, kar se je dogajalo. Ali pa so imeli samo delnega, takšnega, kot recimo na sanje iz prejšnjega tedna, ko nimajo več nobene čustvene komponente. In vendar od zadej, ko gremo psihoterapevti iskati, kaj je povzročilo te valove na gladini, govorimo o traumatičnih dogodkih. Tu sem spada fizično nasilje in kaj je fizično nasilje, niti ni tako težko razumeti.
Ampak mogoče bi dodala samo to, da tudi grožnja je fizično nasilje, če je resno mišljena. Tukaj so podatki iz moje terapevtske skupine, manjšega števila ljudi, ki so povedali, koliko teh dogodkov so doživeli v svoji primarni družini. In jaz sem odebelila procent, ki je nad 60. Še več kot polovica ljudi je doživljalo fizično nasilje v neki obliki. Praktično skoraj nihče pa ni bil brez te izkušnje. Psihično nasilje se zdi, mogoče porečejo samo psihično nasilje, pokaj da bi bilo to kaj manj. Vendar meni žrtve povedo, da je bilo olajšanje, ko je priletela klofuta, ker je ta napetost tik pred tem veliko bolj neznosna. Zmerjanje, kritiziranje, dajanje, nič, zapuščanje, odrekanje pomoči, grožnje zapuščanje. In to otroku, ki razen v tej svoje primarne družine nima nič drugega, na kar bi se uprl, kjer bi lahko najdel počutek varnosti. Pa pogledamo, koliko je bilo tega v tej moji skupini. Pretirano zmerjanje, če 70%, pomankanje nadzora, zahteva po prikrivanju družinskih skrivnosti, čuvanje mlajših bratov in sester v velikem procentu. To so vse, ta seznam je seznam čustvenih zlorab, ki ga Svetovna zdravstvena organizacija kot primere čustvenih zlorab navaja. Če 70%, v kakšnem svetu živimo? Od tega je posebna oblika čustvenih incest. To je posebna oblika odnosa med starši in otroki, kjer je odgovornost na glavo postavljena. Ne samo, da starš ne prevzame odgovornosti za otroka, ampak celo zahteva, da otrok prevzame odgovornost za njega. So zgodbe, kot recimo, moral sem hoditi čez testo v gostilno po noči, po alkohol, po vino za očeta, pa sem imel kladivo v žepu, zato ker sem se bal, da bi bil napadel, mi je povedal šestletni deček. Kdo je zdaj čigav oče? Včasih je ta čustveni incest zamaskiran tudi v posebno ljubečo skrb, ki se vrti okoli tega, kaj potrebuje starš, ne pa kaj potrebuje otrok. In to je za otroka hudo breme. Recimo zgodbe, ko se zakon razdre, otrok ostane, recimo sin ostane, 8-letni sin z mamo, oče se mora odseliti. In potem si sinu zapovedujejo, zdaj si pa ti moški v hiši, boš moral paziti na mamico. Spolna zloraba je tisti skriti predal, o katerem je Vesna govorila. Ko sem jaz kot terapevtka začela delati, se niti približno nisem predstavljala, da je tega toliko. Tako kot verjetno tudi večino tistih, ki se jim to ni zgodilo, pa prvič slišijo taka poročila, kot vam bom zdaj jaz vam povedala, in si reče, pa kako je to možno, da je tega toliko. Prekoračevanje spolne meje, to je uradna definicija z namenom, da bi zadostili storilčevi spolni sli. Jaz bi tu dodala pravzaprav slipo nasilju. Zato, ker spolna zloraba za otroka ni spolnost, je nasilje. To ni, v tem se ne pogovarjamo kot o varianti seksualne aktivnosti, ampak kot o tem, kar je nekdo, ki je močnejši, v silu nekomu, ki se ne more braniti. Tukaj
tukaj so naštete oblike spolnega nasilja, incest, otroška pornografija, nadlegovanje preko interneta, vrstniško spolno nasilje. Tega je veliko. Niti ni nujno, če, da gre samo za dejanja, ki pri odraslih osebah bi se štela za spolni odnos, ampak gre za vsako prekoračevanje te meje, vsakič, ko nekdo, ki je odrasel in ve, kaj dela in ve, kaj hoče, usili svoje vedenje otroku, ki tega ne razume, ki ni mu enak pomoči. Dostikrat ljudje mislijo, da ni šlo za spolno zlorabo zaradi tega, ker so otroci, zlasti, če je storilec član njihove primarne družine, kar je v 80%, so otroci taki, da jim pač odrasli dopove, vse to vsi delajo, vse to je zato, ker te imam jaz posebej rad, vse ti je bilo prijetno, vse si sama hotla. In na nek način odgovornost svojo poskušajo usiliti otroku. Potem pa še rečejo, če boš komu povedal, bo moral oče iti v zapor in potem z mamo se bomo morali seliti iz te hiše, zaradi tega, ker ne bomo imeli kaj za jest. In kako ne otrok v tej situaciji ravna in se zaščiti. Eden od petih, to je naslov kampanje Evropske komisije, ki je bila lansirana lani 18. novembra, ravno takrat, ko se je izdajala knjiga Pogum in za katero pobudo je dala Slovenija pobudo, da se o tem spregovori na glas in da se nekaj naredi, da bojo otroci malo manj nevarnosti. Vsak peti otrok v Evropi je žrtev kakšne od oblik spolnega nasilja. Vsak peti. 1, 2, 3, 4, 5 predstavljate si otroke, ki jih pomaga. To je grozno. Ampak ni nemogoče. Poglejte, samo v zadnjem tednu. V zadnjem tednu. Tukaj imate sliko Lady Gaga, ki je na nastopu pri Oskarjih na svojem nastopu povabila na odr 50 žrtev spolnih zlorab in pela pesem, če bi se to zgodilo tebi. If it happened to you. Potem imate Oprah Winfrey, ki je sama žrtev spolne zlorabe, kar je večkrat povedala. V televizijski oddaji, iz katere je ta slika, je 200 moških v studio povabila, ki so takole držali slike same sebe iz časa, ko so bili spolno zlorabljeni. In še druge znane osebnosti, Madonna, Santana, Maja Angelou in drugi, ki jih poznate, ki so že povedali, da so bili spolno zlorabljeni, prišli s tem ven in poskušali s to informacijo prebiti ta nevidni zid zanikanja, zato ker je treba o tem spregovoriti, drugače se bo to nemoteno nadaljevalo. Tudi film, ki je dobil Oskarja letos, govori o odkritju v Bostonu, ko so te spolne zlorabe duhovnikov prišle na dan, ko je en duhovnik to 200 otrok zlorabil. To je definicija v slovenski zakonodaji, to danes ne bi šla, ampak bi vam raj pokazala, kako je v tem konkretnem primeru ljudi v moji terapevtski skupini to zgledalo. Tukaj sem odebelila tiste alineje, ki pri odraslih osebah štejejo za seksualna dejanja. Se pravi, ne gre samo za nekaj brez dotika, ampak gre za seksualno odraslo vedenje in teh je bilo ogromno. Ko
ko pride do travme, se duševnost človeka rastuje na posebne načine. V knjigi, da bi bilo lažje razumeti, sem razdelila posledice tako, kot grejo. Se pravi, traumatični dogodek povzroči neposredno stresno reakcijo, potem pride nekaj časa navidezno, tudi lahko nekaj leta ali pa celo desetletij do tega, da se vse to pozabi, ker je psiha, zakaj pozabi, bomo še govorili. Potem pride pa do tega, da se ta oseba začne v prebliskih spominjati tega, kar se je zgodilo, in temu rečemo posttraumatska stresna motnja. Zdaj, če je šlo za enkratni dogodek, je lahko to to. Če pa si odraščal v družini, kjer je bilo to na dnevnem redu, potem pa se to posledice zlorab ena na drugo, še preden se lahko ozdravijo, že pride druga zloraba in to povzroči spremembo osebnosti. In kot zadnje v tem nizu, govorimo o zasvojenosti, zaradi tega, ker človek enostavno ne more s to grozo živeti, ne more več potlačevati, ne da bi si pomagal s kemijo ali pa s nečem takim, kar nekim zasvojenskim vedenjem, ki pomaga pozabiti. V tem vrstnem redu se tudi sledijo v knjigi poglavja. Stresni odgovor, to smo se še mogoče učili, jaz se spomnim, da v medicini smo se učili samo to o stresu. Beg, borba. Potem je prišlo zraven še otrplost, pa odpoved. Angliško se fajn sliši. Fight, flight, freeze, faint. To je odgovor srne, ki obstane v žarometu prihajajočega avta in se ne more premakniti. In čeprav bi imela še časa, da steče čez cesto, otrpne in zaradi tega jo avto povozi. Tak odgovor je v naših genih, v našem telesu. Ko se ti hormoni, ko dobimo to injekcijo hormonov, si smo rekli, da gre za kemijo. Ta kemija je tako močna, da izključi sistem delovanja spomina. Spomin je neka delikatna funkcija možganov, za katerega morajo vse stvari v možganih usklajeno delovati. Moraš biti čustveno prisoten, moraš biti telesno, kakor toliko v redu, moraš biti priseben, zavedati se, med travmo nisi nič od tega in zaradi tega se ti dogodki ne zapišejo kot običajni spomeni, ampak se zapišejo kot travmatski spomeni. In to je, to je tisto, kar pravzaprav terapevti vidimo. Mi vidimo človeka, ki se trese kot šiba na vodi, ki doživlja strah pred nečem, kar v nobenem normalnem človeku ne bi zgodila tolikšnega strahu, ki doživlja se, recimo, da gre za to, da ga zapušča partner, pa da odrasla oseba doživlja, kot da to zapuščanje pomeni, da bo umrla. Ne? To gotovo racionalno ve, da bo umrla, vendar čisto resno avtentično čuti, da bo umrla, ker čuti spomin na podobne dogodke iz otroštva. V otroštvu je zapuščanje staršev nekaj najhujšega, kar se ti lahko zgodi. Tudi če je utemeljeno, če moraš iti v bolnico, če moraš iti v vrtec. Tudi če je utemeljeno, so situacije, ko to otroci doživijo kot travmo. Ker se to ne more sprocesirati, ker se ta spomin ne more tako narediti, ker nismo prisebni, se vse eno ta energija nekje zadrži in sicer v telesu. Telo ima ravno toliko živčnih povezav kot možgani, imamo v bistvu sistem možgani telo. In tisto, kar možgani, kar reče adijo pamet, možgani odpovejo, takrat pomni telo. In se zgodi, da se
в подобни ситуации, recimo, spomnim se enega dogodka, neke deklice, bili smo na nekem taboru, odrasla ženska, je po nerodnosti padla po stopnicah navzdol. To je dosti hudo, ampak ni travma, zaradi katere bi umrl, ker se ni poškodovala. To, kar je pa pri njej to sprožilo, je bila pa tako huda reakcija, da smo jo komaj sestavili nazaj, ker je prišlo do spomina na to izgubo tal pod nogami, ki je sprožil spomin za vse nazaj. In ta spomin, travmatski spomin, drugačen kot je običajni spomin, ta spomin je spomin otroka, takšnega kot si bil takrat. Nič ne pomaga, če si zdaj star 40 let, če se ti je travma zgodila, ko si bil star 3 leta. Jaz sem videla na eni konferenci v ZDA, je bila Tian Dayton, ena od najbolj znanih terapevtk za travme iz otroštva. In je imela 50 ljudi takole v eni taki dvorani kot je tale. In samo ene listke je na potleh dala, na katerih je bilo nekaj napisano. Dve minute je rabila odrasel terapevt, ki smo bili na seminarju, ni bil pacijent. Se jo je držal za noge in rekel, mamica, ne me zapusti. Dve minute. Če znaš igrati na te strune, seveda to ima smisel, zato ker spominjanje, ko ti se te travme spomniš, ko ti ozavestiš to, kar se dogaja, takrat imaš možnost popraviti. Zato je treba se spominjati, ker takrat lahko kaj naredimo. Prav, ljudje, ki so imeli take hude travme v otroštvu, nimajo spominov, ki bi se jih lahko spomnili, kaj sem delala takrat, ko sem bila v tretjem razredu. Imajo simptome. Simptomi so lahko telesni simptomi in ta oseba jih niti približno ne povezuje s tem, kar se dogaja. No in zdaj smo prišli že do tistega dela, ko vidimo samo še posledice, kotka ledena ni nikjer več vidna, ampak posledice so večje, kot so bile na začetku. Ta voda, ki je špricana, ima večjo energijo kot na začetku in tako je tudi s travmo. Z leti se ne zmanjša ta, tako kot ponovadi z leti spomini zbledijo, travmatski spomini pa ne. Na njih se obesijo vsi podobni dogodki, ki jih doživimo v mestnem času in na koncu dobimo tako hudo energijo, da nekje prebije ven in dobimo simptom. En od simptomov ljudi, ki so zdaj že dolgoročni simptomi, se pravi, zdaj pa že govorimo o tem, da je minilo 30 let, da imamo pred sabo odraslo osebo, ki se včasih čudno vede. Boji se stvari, ki se jih ni zabati, sili za ljudmi, ki so slabi za njo, ne zna oceniti, kaj je preveč in kaj je premalo čustveno, vzkipi za malenkosti in se sploh ne razburja za stvari, ki so življenjsko pomembne. Nekaj je narobe. Judith Herman, zelo znana avtorica, kateri sem tudi veliko njenih citatov dala v knjigo, ker je to tako ena od pionirk, ki je to o tem pisala, o tem, kako travma deluje na ljudi, to v bistvu znanje poznamo 10 let, ne več. Pred tega noben ni vedel. In ona je pisala tudi o tem v svojih knjigah in pravi, da po travmatični izkušnji se zdi, kot da je človeku občutek za nevarnost v stalnem stanju alarma. In potem gre samo za to, kdaj bo nekaj sprožilo ta alarm. Jaz to včasih ponazorim s tem, kot da imaš minsko polje. Če imaš minsko polje tam nekje, ne moreš kontrolirati. Slej ko prej bo nekdo šel tam čez in se bo mina sprožila. Ne moreš zagotoviti varnosti s tem, da rečeš, da postaviš okoli table, ne hodi tukaj. Edina rešitev je, da razminiraš. To včasih pomeni, da moraš detonirati
kakšno bombo in to delamo terapevti. Dolgoročne posledice travme ljudje ne povezujejo s travmo, zato ker se dogajajo 20-30 let po tistem, ko je travma že davno mimo, in tista oseba je bila takrat otrok in itak ne zna povedati čisto dobro, kaj se je zgodilo. Niti ne ve, mogoče še ni znal govoriti. Ena od njih je posttravmatska stresna motnja. To so najprej ugotovili pri vojakih, vietnamski veterani. Zanimivo, da v ZDA so vse te gibanja za te novejše spoznanje o travmi, o zasvojenostih, ljudje sami prisilili zdravnike, da so jih začeli resno obravnavati. Vojni veterani, združeni v skupine, so prisilili zdravnike, da so proučili. Čeprav te motnje je opisoval že Žane pa Šarko v 19. stoletju, pa Freud, pa še šok so rekli, prvi svetovni vojni, mogoče se bi spomnil. To so bili reakcije vojakov, ki so, čeprav je vmes vojna bila že konc, vse je bilo mirno, ampak je mogoče od zunaj počela petarda ali petazva in oni so v bistvu odreagirali, kot da gre za totalno in niso takrat bili prisebni, niso videli, da so tukaj zdaj varni, ampak so se nekako čudežno predstavili v vojni čas in so podoživljali vojno. To se ne dogaja, to je čisto najnovejše spoznanje, pravijo, to se ne dogaja samo vojakom, to se dogaja posiljenim ženskam, maltretiranim otrokom, žrtvam hudega nasilja. In je značilno, da te motnje v regulaciji čustev. Človek je včasih leden in ne moreš priti do njega z nobenim čustvom, drugič pa izbruhne za malenkosti. Znano? Potem, da ne hote, včasih pade v situacijo, ko doživi, kot da bo nekdo hoče spet nekaj takega narediti. Čeprav mu ne. Izogiba se nadaleč vsake situacije, ki spominja na to, in lahko tudi deluje, kot da je v njem več osebnosti. To je posebna motnja. Včasih se ne moreš pred grozo umakniti drugam, kot pa ven iz telesa ali pa ven iz zavedanja. Mogoče je slab približek temu, kaj naredite pri zobozdravniku, ko ležite in vam vrta po zobeh. Moja zobozdravnica ima na stropu sliko, da jo gledam. Zato, ker se uživim v sliko in mi to pomaga, da ne čutim bolečine tako zelo. To otroci, ki so zlorabljali v situaciji, zlasti, ko so ti, ki zlorabljajo člani njihove družine, to lahko dodelajo do popolnosti. In to se je zgodilo tudi naši mladi, katero zdaj sicer nisem prav posebej se obračala, ampak te zgodbe se res ne da povedati, si je treba prav sest pa prebrati. To, da imaš več podosebnosti, da pravzaprav za del, včasih ne veš, kaj si delal včeraj, včasih ti del časa kar izgine. Včasih se ti zdi, da to telo ni tvoje. Tretji tak simptom dolgotrajne travme, kasne travme, je motna v regulaciji čustev. To se pravi, ali smo pretirano vzburljivi in se razburjamo za take stvari, ko sploh niso tega vredne, ali pa za stvari, za katere bi bilo potrebno se zavzeti, enostavno mlačno reagiramo. Kar je mogoče meni bilo še najtežje razumeti, je to, zakaj se travma ponavlja. Ponavlja se samo tista travma, ki ni razrešena. Vse to, kar imaš v telesu, vse te napetosti, pomagajo, da izbiraš take izbore, ki te na koncu vedno pripeljejo nazaj na izhodišče in
To smo opazili, jaz sem o tem govorila že, ko sem govorila o odraslih otrocih alkoholikov. Biti otrok alkoholika je tudi traumatično. In nenavaden podatek je, da zelo pogosto ti otroci podrastejo, si najdejo partnerja, ki je ravno tako alkoholik ali pa postane celo kasneje. Ampak to je tipičen primer ponavljanja, ki ga vidimo vsak dan, vse ne na zadnje. Zasvojenost je prav v zvezi s ponavljanjem tako pomembna. Ko so stvari tako hude, da ne moreš več, je treba, ni dovolj samo potlačiti, je treba nekaj popiti, je treba poseči tudi po kakšnih drogah, ki spreminjajo zavest, je treba otopiti s tem, da se greš samo pozabo preko gledanja televizijskih serij, preko zapravljanja časa, odlašanja in takih manevrov, ki jih opisujem kot kemične zasvojenosti. Skorbitne na gospodi travma. Ko govorimo o travmi, moram povedati še nekaj, kar je zelo pomembno, pa mogoče ni neposredno, logično povezano. Gre za vzorce navezanosti. Namreč vsi, ki ste vse to zdaj poslušali, boste rekli, ja, pa potem smo pa vsi traumatizirani, saj smo vse vsakom, kaj zgodi, saj se vsakom v življenju zgodijo traumatične stvari. To je res. Vendar se ljudje močno razlikujejo po tem, kako se rešijo iz teh traumatičnih stvari, kako reagirajo. In ko so iskali, kaj je tisto, kar je rdeča nit, zakaj se eni ljudje pravzaprav iz travm celo naučijo, da postanejo boljši, drugi se pa razsujejo in se ne morejo več sestaviti, so prišli prav do začetkov, do navezanosti. Navezanost na prvo osebo. Mi ljudje smo ljudje zato, ker smo družabna bitja, zato, ker obstajamo v eni svoji dimenziji samo, ker da smo skupnost. Brez drugih ljudi nismo smiselni, ne vemo, zakaj bi bili. Rabimo druge ljudi in temu rečemo ljubezen. In ljubezen rečemo tudi temu, kar čutimo od svojih staršev ali skrbnikov, tista čisto ta prva stvar, ki jo otrok lahko čuti. To je ugrajen program, ki ga imamo, da se navežemo na tistega, ki skrbi za nas. In to imajo tudi male opice in tudi ljudje, zato ker človeški mladič otrok rabi odraslega, rabi družino, da lahko preživi. Če je ta navezanost varna, se pravi, če je tista oseba, ki za otroka skrbi, jo zanima otrok, se potrudi razumeti, zakaj gre, je konsistentna, je zmeri tam, ustrezno razume signale otroka, ki še ne zna govor, potem ima ta otrok najboljše šanse, da postane zdravo in varno navezan in potem pravzaprav v življenju je ta glavna naloga narejena. Že v starosti enega leta je to narejeno. Zato, ker tisti, ki je varno navezan, bo tudi vse izzive življenja razumel kot izzive in bo siguren v sebe, da on to lahko premaga. So pa ljudje, ki se ne morejo varno navezati in to so ljudje, ki so v družinah, kjer tista oseba ni dosegljiva, ali pa včasih je dosegljiva, drugič pa ne, ali pa je celo včasih dosegljiva, drugič pa smrtno nevarna. V tem primeru pa se navezanost sprevrže v nekaj, če mor sicer še vedno rečemo ljubezen, pa ni temu podobno, kar vidite po teh leskicah. In takrat, v bistvu, to je tako globoka sprememba, da oseba v bistvu to doživlja v vseh področjih svojega življenja, zlasti pa v družini, v ljubezni, zato ker tam nam je najbolj pomembno, da imamo svoje ljudi. In tle smo samo že pri posledicah, ko ne govorimo več o
vzrokih. In govorimo o tem, kaj se zgodi majhnemu otroku, ki je prisiljen živeti svoje življenje v družini, kjer so direktni napadalci. Ne samo, da je ogrožen telesno in psihično, otroku se cel vrednostni sistem postavi na glavo, zato ker tisti, ki bi ga moral imeti rad, tisti ga napada, ga spolno zlorablja, torej je spolna zloraba enako ljubezen, nasilje je enako ljubezen. In potem je vse postavljeno na glavo, če iz tega izhajaš in otroci poskušajo tole nekako po svoje sestaviti skupaj, pa ne gre. Ali pa zelo težko in s posledicami. Ko je teh dogodkov toliko, da se zlijejo en od drugega, pride do sprememb v osebnosti. Da se stvari na hujšem nivoju ponavljajo. Osebnost, to je nekaj stabilnega. Osebnost je nekaj, kar rečemo, človek je tak, on je tak. Ampak ti ljudje niso taki sami po sebi. To ni njihov značaj. To je posledica nečesa nemogočega, kar se jim je zgodilo in so se poskušali temu prilagoditi. Govorimo o travmatski navezanosti, to se pravi, tisto, kar sem prej razlagala, da se navežeš, zaljubiš v osebo, ki ti ponavlja isto travmo, kot so ti jo skrbniki v otroštvu. Jaz vam povem iz 20-letnih izkušenj, to je močnejše kot zaljubljenost. Mnogo močnejše. Videla sem pare, ki so bili avtentično zaljubljeni, ampak ko je prišel mimo en tak, ki je imel potencial spodbuditi nevarno navezanost, se pravi nasiljen, je šla zaljubljenost na razen in je sledila nasilnemu. To ste verjetno tudi sami že kdaj opazili, ker ni redko. Travmatsko zbujanje je pojav, ki se dogaja pretežno spolno zlorabljenim, zato ker pač se zgodi otrok med spolno zlorabo, da je kdaj tudi vzburjen, ker so to normalne reakcije telesa. In ko vzburjenje, strah, nasilje postaviš na isti imenovalec, ko se to zlije, postane tako mogočno, da ljudje tudi temu sledijo in zatajijo recimo neko umirjeno ljubezen družinstvo. Če ste gledali film, iz katerega je ta slika, da sem slava, nočni portir, ja, kjer je žrtev v nacističnem taborišču pač zaljublja se v svojega tega SS-ovca, ki je bil paznik. In travmatski sram, kar je ena od tipičnih stvari, ki jih vedno vidimo pri zasvojenih. To se sliši tako, kot jaz še nisem slišala za nobenega zasvojenega, ki ne bi se identificiral s tem stavkom. Če bi kdo pogledal, meni globoko, globoko sem noter, tja, kamor vidi samo Bog, pa tisti, ki me ima res rad, bi se z gnusom odvrnil stran od mene, ker se ne bo. To je travmatični sram, za razliko od normalnega sramu, ki pač poskrbi, da ne gremo naprej na cesto, ker se to pač ne spodobi. Te kapljice tudi povzročijo kar hude valove, zaradi tega moramo spregovoriti tudi o tem, da je tako nasilje pri nas eden od petih, da je to že nekaj, kar prežema našo družbo od spodi in ima posledice. In da je treba okoli tega kaj ukrepati. Da mi ne bo zmanjkalo časa, se bo posvetila še okrevanju, ker okrevanje je tisto, s čemer želim zaključiti in poudariti iz vse te grozne zgodbe.
nemirno plavala bo moja barka, je na neke slikce. Terapija travme je uspešna, je dostopna, znamo to delati. Veliko je terapeutov, ki to dela, tudi pri nas, delajo EMDR, delajo druge tehnike, ki so za to. Pogoj, najprej abstinenca. Moj program je tako zastavljen, da najprej, ko pridejo klienti k meni, ki so zasvojeni, se eno leto ukvarjamo samo s tem, da se stabilizira njihova abstinenca in šele pol gremo na travmo, da ne bi porušili vsega z recidivi, ker je pa pač prezgodaj. Pri zdravljenju travme seveda pride do aktivacije travmatičnih spominov. In takrat je treba vedeti, kaj delaš, če si terapeut. Zato si pač parajte tista vprašanja, kakor, a lahko jaz to sam doma? Ja, ampak zakaj bi? Gre za resne stvari, gre za nevarne stvari, gre za stvari, pri kateri moraš imeti pri sebi nekoga, ki ne bo zgubil pameti. Raje pejte, dostopno je, da se nekatere manjše travme se dajo res, ne pretiravamo, par ura ozdraviti. Za takšne, kot jo pa Mijo opisuje v svoje knjigi, pa seveda gre v leta. Tukaj je našteto nekaj tehnik, ki jih ne bi opisovala. Opisane so v knjigi, zdaj ste že malo utrujeni, pa se mi zdi, da če jih samo naštejem, ne boste nič več vedeli. Važna informacija, da veste, da se da. Nekaj od teh tehnik je takih, da jih lahko sami delate. Meditacija, namreč delovnemu zvezku umirjenost je pridružen CD z meditacijami, kjer si lahko poslušate, jaz vodim meditacije, 7 terapevtskih meditacij, kjer lahko poslušate, recimo zvečer, ko ne morete spati in vam bo to pomagalo predelati travmo. Če pa ne, vam bo pa vsej pomagalo biti dovolj močni, da boste lahko s pomočjo predelali travmo, kar je tudi važno. Preventiva je v tem, da nekaj naredimo z nasiljem, kar se dela, ampak pravzaprav, če mi zdaj delamo z odraslimi ljudmi, ki so zasvojeni in ki imajo zdaj majhne otroke, pravzaprav delamo preventivo za te otroke, ki v teh družinah odraščajo. In to je pomembno, ker tu lahko preprečimo ogromno. Ti ljudje, ki so preživeli travmo, so močno, močno motivirani, da bi svojim otrokom prihranili te bolečine. Vendar jih ponavljanje travme sili v to, da včasih izbirajo napačne odločitve. In če se nekako zavejo tega, da jih sili v ponavljanje, pa da tega nočejo, potem so dosti krat motivirani, da zaradi svojih otrok pridejo v terapijo, zaradi tega, da ne bojo dali te bolečine naprej. Jaz opažam tudi v mojih klientih, da je, ko zgodbe slišimo, druga, tretja generacija dalje pa spomin ne seže traumatiziranih, spolno zlorabljenih v družini, ki se leže in se sešteva in nekje iz tistih malih kapljic nastajajo tisti veliki valovi. Tako da ta akcija, ki smo jo zdivo začeli, ima namen, da te valove še malo bolj razburkati zaradi tega, da bi dobili to energijo, ki je potrebna za to, da razbijamo kakšno ledeno steno. Da se lotimo nečesa. Če drugega ne, jaz bi rada vsem ljudem povedala, ni vam treba trpeti, ni vam treba dajati to naprej svojim otrokom. Danes znamo pomagati, znamo zdraviti in to je čisto dostopno in tukaj je, poiščite pomoč.
In tako kot je Mija povedala v svoji zgodbi, na koncu predora, ko prideš skozi spominjanje te travme, je treba postati oseba, kakršen bi bil, če se travma ne bi zgodila. Nemara pa še globlji in še boljši. Zaključujem s tole molitvijo za umirjenost, ki je rdeča nit vseh teh mojih knjig, te trilogije. In napovedujem, da bo naslednja knjiga, ki se zdaj počasi iz mojega srca bo začela manifestirati na papir, da bo govorila o duhovnosti, o tem, kaj se človek nauči o sebi, ko gre skozi ta tunel in kaj se nauči pravzaprav, kaj je in kaj želi biti. Nov odnos do sveta, nov odnos do ljudi, nov odnos do višje sile, kar je isto, kot če rečemo, nov odnos do ljubezni. Potem upam, boste sledila še delovna zvezka, pogum in modrost, kjer bomo dali tudi praktična navodila za to, kako po tej poti naj tiste, ki vas bojo pomagali spraviti skozi tunel. S tem bi jaz zaključila. Vas vabim, da postavite kakšno vprašanje. Vas vabim, da se mi tudi po koncu tega pridružite, bom podpisala kakšno knjigo, kakšno posvetilo bom tam napisala, ali pa odgovorila na kakšno lažje vprašanje. Za težje in bolj kompleksno vprašanje imate pa tukaj moje kontakte, spletno stran, Facebook pa vprašanje najbolj postavljati po elektronski pošti. Pa vseeno, bi pa lahko odgovorila tudi kakšno vprašanje, ki se vam je porodilo, ko ste zdajle z mano skupaj se sprehodili po tej težki in traumatični poti. In ste bili dovolj pogumni, da ste zdržali. Zdaj pa bodo še to pogumni, da te vprašate. Vprašal, komentiral, predlagal. Ja, se. Mikrofon bo. Mikrofon pa. Tam je. Evo. Pozdravljeni vsem skupaj, jaz sem Vesna, no? Nimam nobenega sicer vprašanja, bi vam pa rada sam povedala v bistvu, da se da ven prideti z okovom, bom rekla, preteklosti oziroma spolne zlorabe, predvsem pa za svoje razmerom. Tako da jaz bom rekla, da se da in da je življenje lahko tako zelo lepo, da si jih sploh nisem znala predstavljati. Hvala. To je tako bila verka, kot smo jo tako izgledili, ja ne? Ja. Bravo. Še kdo? Dobar večer. Zahvaljujem se vam za to predavanje. Jaz sem morda srednji člen nekih treh generacij, ki si to predajamo, počasi spoznavam. Bi bila pa zelo srečna, če bi lahko tako kot gospa Vesna pred mano rekla za svojo starejšo hčerko, da je tako srečna kot je gospa Vesna. Zelo na kratko bom rekla, da živi sicer v tujini, da pa že stara je malo čez 40 že, da se trenutno na najbolj dramatičen način razbija njena morda sedma zveza z različnim partnerjem in ona nič od tega ne vidi, da čisto vsakič ponovi popolnoma isti vzorec. In da sem jaz kot mama, ampak tle ne gre za me, a ne, že od teh 20 let
strahu in skrbi za njo popolnoma zdelana. To, kar ste prepovedovali, je ne glede na to, da veliko berem in da sem tudi sfer, ki se morda s tem včasih ne ravno ukvarjajo, ampak zelo za to zanimajo, nikoli jo nisem mogla pripraviti do tega, da bi poiskala strokovno pomoč. Živi v Španiji, edino, kar sem dosegla, je, da zdaj hodi k eni terapevtki iz MDR, vendar je to veliko premalo. Kdor lahko, kdor je še mlad, naj poskuša poiskati pomoč, ker sami iz tega, kot vidim, ne moremo. Jaz ti stojim ob strani z vsem, kar vem, vsa ta leta in vendar ni hotle prebrati niti vaše knjige. To je neko zanikanje, verjetno. Ja, zanikanje je del procesa sprejemanja. Vedno najprej zanikamo. Vedno je najbolj prva reakcija, o, grozno, to je preveč, jaz to ne morem. Ampak, jaz pravim, sej tudi ne moreš, da ne bi delal kaj na tem. Zato, ker postaja vedno hujše, ker je to en proces, ki se kar nadaljuje in slej ko prej postanejo posledice tako hude, da se zlomiš in greš. Jaz mislim, da smo starši res v takej poziciji, da smo ta zadnji krat, okay, pomagamo, edino, kar lahko z zgledom in s podporo, da moramo pa nič na mesto nič narediti. Žal, ja, ali vas smemo vprašati, kakšen tip terapevta naj bi iskala v Španiji, ker se vsem verjetno še ne bo zlepa vrnila in je grozljivo gledati, kako ponavlja vedno iste, tudi autodestruktivne načine v svojih partnerskih zvezah, pri čemer sva se midva z njenim očetom ločila, ko je bila ona stara eno leto, ravno moji želi, da ne bi ona kakšnih travm pokasirala. Učili so nas pa, da morajo otroci imeti pravico do svojega očeta. In kaj se tam dogaja? Žal, ne moreš zmeraj videti. Tako da se vam res zahvaljujem za to. Če me vprašate za tip terapevta, bom rekla tako. Ta odnos med terapevtom in klientom je zelo oseben. Veliko je takih stvari, ki jih ne znamo niti povedati, ko včasih moraš priti tja, pa se vsesti, pa mogoče 2-3 ure sedeti ob nekom, da ga začutiš. In če se počutiš ob njem varen, potem je ok. Če se pa počutiš, da je skozi nekaj tako, ne vem, bojiš, da te bo kritiziral, napadal ali karkoli, potem pa mogoče to ni najboljša oseba. Več pa EMDR je v redu za travmo zelo, zelo ustrezna metoda. Tudi sama jo uporabljam in se da stvari, ki sem pred leti mislila, da se bi da, se zdaj da s tem narediti. Vendar se pa, da mora biti tist, ki ta EMDR izvaja, zelo širok in zelo, ja, zelo, zelo sposoben. Pravim, to gre za osebni odnos in biti terapevt pomeni, da si tudi ti malo traumatiziran, ko sediš tam nasproti, poslušaš te grozote in nekako moraš imeti srce odprto in čustva naštelana brez kakšnih obramb pred tem, da tebe ne bi bolelo. Ne. To je oseben odnos, tako kot iščeš partnerja, po osebnem odnosu in tudi, če imaš ne vem kakšno shopping listo, kaj se mora ta partner imeti, ko srečaš pravega, jo vržeš stran. Hvala lepa. Ja, jaz tole, ko sem zdaj le poslušala, jaz imam pa osebno izkušnjo tako, da jaz sem bila traumatizirana v otroštvu in sem že svoje otroke nekje, tako nisem se mogla z njimi povezati, kot bi se morala čustvena mama povezati s otrokom. In sem to opazila in lahko rečem, moj sin je bil prvi, ki je v družini mi povedal,
kaj je treba narediti, ko se rasuješ. On je zelo mlad začel s travo, pa se potem na rosnesih končal na igli. Jaz sem bila pa zasvojena z odnosom, s svojim partnerjem in nekako je ta moja zasvojenost pomagala sinu pokazati vrata takrat in je potem stopil in se sam šel zdrav. Ko se je me zgodilo, da sem se pa jaz rasula, sem jaz tudi še šla zdrav. Sicer sem se tako zdravila, da sem najprej izbirala napačne rekla terapevte, ker nisem vedela, samo tu sem vedela, da moram svoje otroštvo raziskati, ker so tam vzorci, to sem se zavedala. Ko bom rekla hči, je bila pa neviden otrok, tudi zaradi tega, ker sem bila jaz traumirana, pa seveda tudi moj mož. In je v bistvu moja izkušnja ta, ko sem se jaz začela urejati in sem svojim primerom pokazala tudi hčeri, ki je bila zadnja, ki se je začela urejati v naši družini, da nič ne pomaga pametovati, da nič ne pomaga usmerjati pa iskati mene, ko je hči začela, ko se s prvim partnerjem razšla, sem rekla, pej si poiskati pomoč, jaz ti ne znam pomagati, ne zmorem, ker to je nemogoče. In se je šla iskati pomoč, ampak pol ni bilo to dovolj. Zdaj, ko se jaz že nekaj let urejam in delam na sebi, samo svojim primerom, je potem tudi otrok gre in si pomaga. Jaz mislim, da je to največje dejanje ljubezni starša, ki bi lahko naredil za otroka, da sebe zrihta. Vam tudi povem, da moji klienti v skupini, ko se pogovarjamo, ko razmišljajo, kaj bi si želeli od svojih staršev, vse si ne želijo obveščevanja, vse si ne želijo kakšnih represalij. Želijo si, da bi starši razumeli, da bi sprejeli to in da bi tudi sami kaj naredili, da bi lahko se odnosi popravili. In tistim, ki to uspe, to je čudež. To je res čudež. Da blago vam, da ste to uspela in to res je dejanje ljubezni, ker ni lahko, ker se je treba potruditi, ker je treba ne samo govoriti, ti moraš dajeti to pa to, ampak moraš sam to najti. Čestitam. Še kdo? Morda Sanja, samo eno čisto tako vprašanje, kam v Sloveniji se naj, rečemo zdaj, odrasla žrtev obrne po pomoč? Sploh takrat, ko se ali sesuje, ali ko se začnejo spomini pojavljati hude bolečine, psihične bolečine, na koga naj se obrne? To je težko tako odgovoriti. Nekaj se znam skupin in terapevtov, osnovni seznam je v knjigi na koncu. Tudi v knjigi Umirjenost so kontaktne številke, ker pričakujem, da bi brali ljudje, ki bi imeli ta odgovor. Ampak problem je v tem, da ljudje, ko se sesuvajo, ne vejo, da gre za travmo. Se sesuvajo, zato predvsem je sesuv partnerski odnos. Pa grejo recimo k psihijatru, pa dobijo zdravila. Pa čez nekaj mesec, ali pa recimo ob smrti svojca, ali pa ob nekih zunanjih dogodkih, doživijo to travmatsko reakcijo in ne povežejo tega. To znanje, da gre za pasne posledice travme, recimo, če lahko povem, imela sem kot zdravnica pacijentko, sem delala v Soči. Prišla k meni ena pacijentka z bolečino v križu in sem jo obravnavala kot zdravnik, obravnavala bolečino v križu. In sem se pogovarjala, pa kako vas boli, pa kje vas boli, pa zakaj, vse te okoliščine. In bolj, ko je ona meni opisovala to bolečino, to ni bila bolečina v križu, to so bili popadki.
To je bilo na 10 minut, tiščina vzdol, neozdržna bolečina, da me bo pretlalo na pol, jaz sem rekla, gospa, kdaj se je to začelo? Ja, pred 10 leti. Ja, pa kaj se je zgodilo pred 10 leti? In se je gospa razsula, ker je pred 10 leti rodila duševno zaostalega otroka, je ga pustila v Stari Gori in od takrat ni hotela nič vedeti o njem, ampak je pa rojevala 10 let. Tako prideš do teh stvari in je včasih detektivsko delo, da sploh prideš do travme. Travma se pokaže ali ob nekem dogodku, ki razsuje prekompenzirano situacijo, ali pa ko si ti že v terapevtskem odnosu dovolj varen, da lahko pustiš. Drugače pa nosijo ljudje v sebi in te maske z budicami navznoter, ki nosijo ljudje v sebi, okoli in ko enkrat začneš, ko čutiš vse to, kaj je za njimi, boli. Ne? Ljudje bi morali že takrat, ko jim življenje začne izkušnje ponavljati, ki jih ne morejo kontrolirati, ki jih ne razumejo same sebe v teh reakcijah, že takrat bi morali poiskati pomoč, ker je pomoč na voljo. Nimamo inštituta za travme v smislu, da bi lahko prišli tja in bi vas od začetka do konca peljali. Delamo s tistim, kar pride, tist, kar znamo. Pozdravljeni, moje ime je Biljana. Me zanima, ali je več procentov pri vas individualno delo ali v skupinah, gospod Rozman. Ker jaz se tudi zanimam za pač kot klientka v skupini in kako vi potem to določite. Recimo, trenutno se jaz soočam s problemom v partnerskem odnosu in potem vi določite, v kateri skupini spadam. Moja terapija, jaz sem naredila en tak program, ki seveda gre po tej liniji, ki sem jo tu opisala. Najprej abstinenca, potem travma, potem duhovnost. In program je več kot samo ena tehnika. Program pomeni, da moraš ti ljudem ponuditi nekaj na telesnem, duševnem, socialnem, duhovnem. Vse štiri dimenzije človeškega bitja so prizadete zaradi te travme in zaradi zasvojenosti in vse te štiri potrebujejo nego. V konkretnem programu se večinoma oslanjam na skupinsko terapijo, ker smatram, da je skupina izjemno kvalitetno orodje za abstinenco vzpostaviti o zasvojenosti. Ko pa pride do travme in teh stvari, je pa treba kdaj tudi individualno, ampak to delam samo za tiste, ki so v celotnem programu, ne s ceste. Se pravi, tisti, ki so pri meni v celotnem programu, dobijo vse. Ne delam pa sam tako, da bi zdaj nekoga vzela samo za pogovarjanje. Ker ne verjamem v pogovarjanje. Potem se lahko prijavim, ne? Na spletni strani in dobim termin. Na sanjaafnaspremembavsrcu.si. Trenutno zdaj je malo gužve, mogoče vas bom preusmerila kolegici, mogoče se bomo kaj zmenili, ne vem. Gre pa tako, da se najprej z vsakim pogovorim, razen če pač se zmenimo, da se s kolegico začne. In potem, če se zmenimo, to pomeni celoten program, kompletno vse delati, pa računati najmanj na 3 leta. Lahko malo bolj konkretno, veste, kaj to pomeni program? Hvala. Zdaj, da nimate rada, da se pogovarja. Ne, jaz sem rekla, da ne verjamem, da to da se boljš. No? Ja. Da se boljš. To gre, kaj to gre? Abstinenca. To pomeni, če je nekdo odvisen od vseh odvisnosti. Morajo vaši skupini biti pol abstinenčni. Ja, in tudi ne samo te, tudi od alkohola, tudi če niso alkoholiki. Aha. Ker lahko staneš za svoje. V bistvu to sem malo skrajšala, ampak tisto, kar pride na koncu, tam, ko so bile že tiste kapljice takole združene, osebnostne motnje, to je podlaga za zasvojenost. In tam je treba v bistvu celostno pristopiti.
Ne gre parcialno, ker potem samo prekladaš iz enega žepa v drugega. Skupina je zelo, zelo močno terapevtsko orodje. Mi govorimo o navezanosti. Govorila sem vam o varni in nevarni navezanosti. Ti lahko človeku, psihoanaliza, vse veste, leta traja in se pogovarjaš z enim človekom, ampak mi vsi živimo v družbi. Mi vsi živimo v nekih skupinah, mi vsi živimo v družinah. Ne? V skupini nastane kvazi družina, v katero vsak prenese del svoje fantazije v družini in sestavimo neko tako sestavljeno družino in potem se sedamo, pa se pogovarjamo, pa gremo tudi na delavnice, pa gremo na morje, pa gremo v take situacije, kjer lahko delamo tudi s telesom, ker to je tisto, kar je več kot samo sedenje in pogovarjanje. In tist, s čemer jaz delam, so odnosi. Jaz sem tam zraven, jaz stopam v odnose, jaz se ne bojim navezati in se tudi ne bojim, če se kdo naveže na mene, ampak sem vzor varne navezanosti. In ko imaš vsej enega, da začutiš, kaj to je, potem lahko veš, kaj pravzaprav iščeš. Zato verjamem v skupino, ampak seveda so pa stvari, ki jih je treba narediti individualno, to pa ni problema. A sem odgovorila? V bistvu, program sestavimo iz vsega, kar znamo, od meditacije, od se pravi, skupne tridnevne pohode, do recimo razne te, tisto tehniko, ko papirčke da na tle. To je moja stvar, da jaz povem, kaj, katere tehnike bom uporabila. Ne? In da povem, kam moramo priti. Njegova odgovornost pa je, da drži abstinenco. Od vsega, od česar je on za svoje, in od vsega, kar bi bilo nevarno, da bi postal. Ne? Ker to pa res nismo nič naredili, če smo alkohol prepovedali, travo pa ne. Ali pa ne, nikotin pa ne. Se pravi, to je visoko pražni program. To je za tiste, ki se ne bojijo počistiti mizo in začeti od začetka. Hvala, jaz bi pa kot pred kratkim upokojena novinarka rekla, da se vam lahko zahvalim v imenu vseh, ki sem jim pomagala na nek drug način spregovoriti o podobnih stvarih. In da je bil današnji večer dejansko, kot da bi pred mano, če ravno sem se s temi vprašanji tudi ukvarjala, kot da bi odprli eno popolnoma novo poglavje. Lahko se vam zahvalim v imenu vseh, s katerimi sem se srečevala, pa še to bi vas vprašala, kako pa vse te travme in ta vaša varna navezanost, ki jo dovolite klientom, oziroma ljudem, ki jim pomagate, kako pa ta vpliva na vas? Morate vprašati to mojega možaka zasedi. Včasih je težko, včasih pridem domov tudi sama tako eksplozivna, pa tudi kaj vzkipim, pa tudi s kakšnimi vrati budnem, to je še najboljše. Mislim pa, da me razumejo, da te stvari nest, pa potem pride domov, pa se dela, da je glavni problem, kdaj je juha na mizi, je včasih res težko. Ampak mislim, da toliko kot jaz od tega, kar delam, imam, toliko osebnih izkušenj, toliko enih zgodb pred mojimi očmi, zdaj že včasih pridejo vnuki mojih prvih klientov, pa pridejo v terapijo, pa se pogovarjamo, pa vidim, da ima smisel, vidim, da se stvari izboljšujejo, vidim, da se cele družine porihtajo, pridejo najprej eden, pa čez par let jim sledijo še drugi. Od tega imam jaz nekaj, ne? Zato se mi splača, zato verjamem v to. Zato sem tudi prepričljiva, ker verjamem v to, da se res da.
Res ni potrebno, da bi ljudje toliko trpeli zdaj, danes, ko te stvari razumemo, je ponavljanje, a ne, dokler ne veš, pa ponavljaš, je eno, ko pa veš, da se da rešiti, pa še ponavljaš, je pa čisto drugače. Ni prav. Hvala. Še kdo? A počasi zaključimo. Današnji večer, kot vam je Sanja že povedala, bo v nadaljevanju podpisovala knjige. Če želite, mi smo pripravili tudi kar nekaj številk Vive, kjer obravnavamo skupaj za Sanjo to tematiko in predstavljamo različne zgodbe. Zraven reviji so pa tudi zbrani vsi članki na to temo, ki smo jih objavljali. Jaz vam želim čim bolj miren preostanek večera. Upam, da se še srečamo za Sanjo in lahko noč. Jaz se pa zahvaljujem najboljši in najbolj pogumni publiki, kar sem nam rekel.